Dobro večer, danes se pogovarjamo z stand-up komikom Antonom Pevcem. Živa. Živa. Počneš neke druge stvari v življenju, vidim. Ja, itak, jaz sem drugače, mednarodni sodnik za odbojko na Mivki in pa tudi dvoransko odbojke, tako da to je moj osnovni posel. Kaj spol najdu stand-up, stari? Ja, to je, v bistvu bi prišli iz odbojke, po eni tekmi v Kamniku smo si tam govorili neke vice, pol na pijač z temi Kamničani in prišli do ideje, da bi jaz te vice govoril enemu lokalu in smo naredili en tak naslov tega eventa Karajoke, ne, Karajoke, kjer ne, bi se še vsak drug lahko priključil z vice ali kakorkoli. No in tam sem spoznal, oziroma prišel je en invalid, Aleš Sečnik, ki je moj prijatelj zdaj dober in je naredil svoj šov tam za 20 minut, folk je padel dol od smeha, dober komik, nažalost je nehal s tem, no in zakaj, kaj je razlog. In po me on skecu je rekel, daj Pevec pride v desetko, takrat se je desetka odpirala, boš probal ta material, nared 10 minut in v bistvu tako je prišel do tega, sem prišel na oder. Top shit, stari. Ja. Kako si bil približen pojem star, nekaj tam krepko če 40 začel? Ja, seveda, to je bilo pred njim 4 leti, se mi zdi. No, hec sem bilo na prvem nastopu v prvi vrsti, je sedel Raymond Debevc in menda sem ga nasmejal, ki mi je pol avtogram dal. No. A ja, hodno, ja. The best. No, ampak pol ga ni bilo nikoli več v desetko, ali se bil jaz ta razlog, ali... The best, eh. Je pa hecen, ja, pa sem šel na delavnice, k težkemu, no vem, bil je Aleš Sečnik tam, pa od teh aktivnih Eva Virc, recimo, ki je uspela. Dobar, jaz še skozi malca plam, ampak no, je v redu. No. Pa se to jemliš kot hobi, narbaš? To seveda, to je meni hobi, jaz sem vedno se rad smejal, no in tudi moji odzorniki so bili, ker sem bil mulc, ne, še otrok, no vem, Dave Allen, ali pa Viktor Borge, recimo, tam je bil vrhunski. Ne vem, če poznaš. Ja, seveda, da le ne poznam, tudi ima takole sedi pa pjačo malo. Ja, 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 tako, ja, to so bi tak, vedno sem se rad smejal, no, in te skeči so mi bili všeč, situacijski humor itak mi je najbolj pri srcu. Vse mogoče so tudi moji nastopi bolj tako na situacijo, kar je počasih težko obrazložiti situacijo, ko se ti zgodi, pa je smešna, na odru, ne samem. Ja, ja. Cool. A si kakve veščine, ki si jih pridobil tekom svoje stand-up hobija, ne? Ja. Uporabil tudi v realnem življenju? Sveda, tudi med sojenjem včasih, kaj je smešnega, recimo naredim napako, ker seveda vsak sodnik naredi napako in pa imam ponovat kakšen tak odgovor, pripravljen, da se igralec pomiri. Aha, aha. Ja. Hudo, hudo stvar. Best. Ja, pa nerboš ti dal tudi nekaj samozavesti, ne, to, kar je nas noč stopa ne tiče. Ja, ta samozavest je bolj tako, ne, jaz sem že kot sodnik imel, a ne, ampak na odru je to čist nekaj drugega, je popolnoma druga samozavest, ne, to ja, tako ja. Rečem. Ker kle rabiš kilometre na odru in ne, moja največja pomankljivost, vsaj tako samo kritično, če lahko rečem, je moj performance. Ne. Vse sami joki niso toliko, rekel, slabi, ampak če bi mogoče nekdo drug predstavil, bi bili boljši, ne, bolj ja. Prodorni, da rečem. Ja, sam na tebi treba delati, ne? Stage time, stage time. Ja, vem, sanj, ali imaš ali nimaš, ne? Zdaj je to tako. Ne. Sej ja. Nekako si lahko preučiš, sam pol, ne vem, pol nisi več ti, no, jaz ne vem, tako. A. Ej, ne, sem zihar se ti kdaj že naredil, da si imel full door nastop. Ja, seveda, ne, pač pol čas, ki imaš slab nastop, pa misliš, ja, je bila publika slaba. Ne, ni bila slaba publika, ne, ti moraš nasmejati tudi 5-10 ljudi, če je treba, a ne, ampak se pa spomnim krasnih nastopov, tako v takih čudnih krajih, da rečem, ne, v kakšnih vaseh, ki pride cela vas in cepa že na foro in... Jih imaš od štarta, ne? Ja, in jaz se takrat, kadar imam tako na teh lokalnih variantah, se ponovat naučim kaj od tega kraja in, ne vem, Hotel Dršica recimo je ja, tak ja. Primer. In jaz nisem vedel, ko se reče njim, kot
prebivalcev Hote Držice, kaj so to Hudrščani, Hudrščičani, ne vem. In sem pol prebral, da so Hotenci, ne, ker je Hotenska dolina in jaz v bistvu, ko sem prišel na odr, sem jih pozdravil, kaj je zdaj Hotenci in sem jih imel, ne, tako je, ne, ker so pač, treba se naučiti, preden greš nekam nastopati, saj za, da veš kaj od njih, no, no, tako, tako jaz mislim, da je prav. Pa treba tudi kdaj pogledati nastope, ne? To analiziraš, kaj svoje nastope? Seveda, lik danes bom v bistvu, ko so klele v backstage-u desetke, ta nove, mislim, čist tako pošteno bom povedal, stara desetka, ki je bila pod kinoteko, je bila meni bolj pri srcu, no, tako, ker, ne vem, se mi zdi, da je imela več duše. Ali je pa tist čas tega stand-upa, ki so bili, ne vem, Gašper Bergant, pa ne vem, te, zdaj bi rekel, zelo znani komiki, ki prihajajo na vrh scene, na začetku in ne vem, mogoče je bilo malo več duše v tistem lokalu, kakor je tle, no. Ja, ja. Ali pa ne vem, mogoče je bila klientela drugačna, a ne, ker tle, a ne, ne vem, to je moj občutek, no. V bistvu sem nekaj drugega govoril. Ja, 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 no, sam pa gre tudi na to, ne, koliko je prostor pomembno za nastopanje. Seveda, mislim, brez luči, brez ta pravega ozvočenja nimaš, mislim, stand-up ne obstaja takrat, oziroma lahko se ti mučiš, ampak mučiš sebe in nekaj poslušajo ali pa ne poslušajo. Ne. Najhujši so tako te lokali, recimo, ki ni vstopnine. Jaz mislim, da vsak stand-up bi mogel imeti vstopnino. Ker pol že človek, ki pride gledat nekaj, ki reče, sem plačil, zdaj se pa hočem nasmejati. Je v drugem mindsetu, kot če v lokali. Ne? Sam ti si, se spomnil, si mi pravil, da si dost delo teh vaških nastopov. Ne? Ja. Mislim, da dojim, da so bili to, kako se bi rekli. Pač niso glih korpo nastopi, ne? Ne, tudi korpo sem delal. Tudi ampak te glih ti vaške se spomnim tvoje, ne? Ja, lej, se pravim, ko greš enkrat v nek kulturni dom, jaz mislim, da tudi te, ki organizirajo stand-up, da premalo uporabljajo te kulturne domove teh manjših krajih, ne vem. Ker že prostor je odličen, a ne, je odr, je vzvočenje, je luč, je vse, ampak ne vem, ali so to zakupljeni od drugih, te prostori ali kaj, ampak mislim, da bi moral več teh kulturnih domov uporabljati, ker mislim, to je, se mi zdi, da je nek tako, in nam zdaj rekel vaški, ampak da pridejo pač vsi prebivalci tega ja. kraja, ker se pač nekaj dogaja. Vse, zato se mu pa reče družben dom, ja, pa skupnost dom, pri nas so delovski domovi. Recimo. Ja, ali pa delovski domovi, ja. Kako pomembno je backstage, zdaj sediva za backstageom v bistvu, ja. Ni luk, ni pusmo, ampak ko ti recimo pred nastopom počneš v backstageu? Odvisno. Ne probaj biti smešeno. Ne, se ne bom smešeno, ampak ponavadi je, ne vem, moraš malo paziti, ne, ker nekdo prišel še ponoviti, pa je živčan, da ga ne motiš. Ne. Ja, ja. V bistvu jaz se pa zelo rad hecam, tudi izven, a ne, in zdaj včasih v backstage pridem tako, pa kaj je zdaj, pa kakšno foro parjavš, čist ne stand-upersko, ampak ja, ja. Kakšen kompliment, kaj tazga in ne vem, backstage meni ne pomeni to, kako kar da dobim tisto pico pa kakšen pirček, tako. Ja, ja, the best, ej. Recimo glih s pirom mirno, ne? Ja. Kuk pomembno je, da nastopaš trezen oziroma, da naspiješ pet pirom? Ja, tudi to si že zgodil, ampak v bistvu je pol smešen izpadl ravno zaradi tega, ne? Material ni bil dober, ampak si pol tako navezval na to, da, no, mislim, ne svetujem, da greš pijo, ne, odr, to je. Mislim, unek so upisval pred DVL, en unek je bil konstantno prbit, ne? Ja, tako kot recimo Jim Jefferies, ali kaj. A je tudi, ali kaj? Ma jaz, koliko je zdaj, ki je bil v Ljubljani, da je bil odličen šov, mislim, da je spil, ne vem, koliko tistih vodka, džusov in skozi boljš nastop je bil, vsaj meni. Ja, hudo. Malo pa igra pijanga, jaz ne vem, ampak Jim Jefferies je meni tako zdaj trenutno en tak komik, ki ga z veselom pogledam na YouTube-u, ali pa, ne vem, Russell Peters sem lik tudi pregledal na YouTube-u in
To smo še tine karte zrihtu tudi. Tako je, ja. Se ta Russell Peters je bil krasno v Ljubljani, jaz nam kol pozabil tiste Forest Gay, ki jih je stupnjeval. To je bilo, ne vem, Platinum, Platinum Gay. To je nekaj, ki ti, ne vem, se zgodi enkrat v življenju, da ti tak joke rata. No, super. Sem, mislim, imamo še, še un cajt, pa ti imaš cajt, ne? Ko imaš pa ti kaj ambicije, recimo, stand-upi, zdaj, ki ti je sam hobi, ne? Mislim, da bo tudi hobi vstal, no. Ker ne vidim jaz sebe na, na neki televiziji. Sicer enkrat sem igral enemu skeču, skečoholikov. A, spomnim se, ki sem bil kadilc tam, ne? Ker sem bil kadilc, kar tudi sem, a ne? Ja. Igral sem saj sebe malo tako. Ne vem, ne vidim se na kameri in ti se ne vidim nekje tako znanga. Imel sem sicer v desetki Roast Abrahama, ki je krasno uspel, moram reči. Super je bila. Tako, no, tako željo pa imam, da bi, da bi padel eno skupino tekstopiscev, ne, vzimo, joke writerjev. A ne. Ja. Ker, ker velik stvari, ki napišem, v bistvu meni ne paše, kot, a ne. Ja. Jih ne znam predstaviti takih idej ali pa štosov. Vem pa, da bi jih nekdo drug pa z lahkoto tako predstavil, da bi se folk smejo. Ne? To mi malo manjka. Tud na začetku sem se malo družil z, z mislim, velik se, se, se družil z Duletom Tomičem in so spisali kar par dobrih for. Eno od teh je recimo Sladkorni bolnik, če poznaš njegov joke, ne. V glavnem, tega se mi zdi, da, je, da se malo premalo povezujemo, vsaj jaz, ali me pa nekdo drug ne vidi v tem. Ja, ja. Ja. No, mislim, tudi jaz sem čas do tebe hodil, da sva to... Ja, vem. Evo, zdaj bomo tlele kar, kar mimo, ni problema, sve to sam snemamo. ne, se tudi fakt, vedel sem, da znaš pisati in da bi znaš porezati material tam, ko bi bil odvečen, pa je obrnit, kakor pa če je bilo treba obrnit. Ne. Ja, zdaj včasih tukaj malo problema, ne, ker, ker vsak ima svoj okus za humora. Ne. Ja. Meni določeni slovenski komiki pač ne nasmejo, a ne, čist, če sem pošten, se jih cenam ful, ampak pač to je okus humorja, ki ga imaš, to je tako, kot za glasbo, a ne, ali ti všeč, ali ja. Ti pa ni. In, tako, no, sej vsak ima vkus za humor, enem je to smešno, enem ni smešno. Sam to bi zanimivo, prek si rekel, da napišeš za druge, ne? Ja. V bistvu, če ti napišeš, pa ti to rekel tudi, ne, nekak, je to v tepa, veš? Ja, sej... Pa ne bi mogel tudi nekako zaigrati ta joke. Ja, jaz bi bil s tem ponosen, ne, meni bi bilo to tako večji užitek, kot da bi se meni smejal na odru na ta joke. Aha, okej, okay, štega. Me razumeš? Ja, ja, ja. Ja. Pa sprav kaj vrajta za kakaj? Ne, še nisem imel niti še take šanse, ampak... Mislim, se nisi prijavljal na vse išče, da je javno te komiki. Ne, nisem se prijavljal, ker v bistvu takrat si pol vezan na, na, na timing, se pravi, tup, ne, jaz sem počasih malo len, počasih pač grem v tujino za 2-3 tedne soditi in pač enostavno ne bi šlo skozi, da bi... Da bi jaz tam skozi berajt po vsak dan nekaj novega. Ja, ja. Čeprav vse dnevno se ti dogajajo situacije, ali pa mogoče, če bi padel v tako skupino komikov, bi v bistvu oni mene spodbudili in jaz bi dal še mogoče piko na i, viš. Ja, ja. A ne, to, to je ta situacijski humor, ki meni ustreza. Zanimivo. To, ko si lih rekel, da kdaj kak teden, dva tedi, ne? Polet se spomnim, da je par mesecev bil tako zelo redek za nastopi, da se si bal pauze vzel ali kaj, bal dopustil. Ne, enostavno sem sodil po celom svetu in pač bil sem v Bahrajnu letos, recimo prvič. Zanimiv. Ja, kad vidiš to, kad nar ne pomeni nič. Ne. Oni se dobesedno norca delajo iz narja. Tako, mislim, svet videti se splače. Jaz sem bil na vseh kontinentih razen na v Avstraliji še nisem bil, no, tako da. In poslej to dogajajo vse sorte, ne. Ja. Sploh ponosen moram biti na to, kar sem naredil. Zdaj, sicer beživa od teme stand-up komika, ampak nima veze. Ne, ne, ne. Ampak jaz sem zelo ponosen na eno stvar, ki sem jo naredil, ko je bilo 2010-2011, se je začel ta razvoj beach volleyja v Afriki in so povabili mene pa še enega Hrvata, da bi delala ta razvoj. In potem pač potvala po celi Afriki, mislim, zgodbe take, da ne, od
ugrabitve do, ne vem. Ah, to so le stvari. Ampak te, ta, v Afriko se dejansko, ali se zaljubiš ali jo pa dobesedno se vražiš. In jaz sem se zaljubil. In se pravim, te potovanja, to, ki spoznavaš ljudi in pol, mi smo res naredili takrat tak razvoj v Afriki z beach volleyem, da, da to, to je bil res uspeh. Ne? In hkrati si z tega tudi naredil bit. Bit tudi lahko, ja. Lahko bi bit naredil iz tega. Jaz se zga, ne, un Črna Gora pa ta fora. No, dober, no, tisti bil v Amerik, tisti ni bil, ne, tisti bil... Ni bil dol v Afriki, tudi en Slovenc, ne, to, en Črn slovenskega porekla. A ja, tisti bil pa Anđelko, ja. No, vidiš, sporen tega tvojega bita, stari. Anđelko, ne, to je zelo pomembno. Anđelko mu je pisal gor na tegu, Črnci, oči je bil Srb, ne, to je ja. Smešen, ne. Hodo, stari. Ja, valjda je smeš. Ne, mislim, pomembno tudi, da v svoje življenje znaš potegniti ven material, ne, z tega. Ja, tudi težkih dogodkov, ko so vas tam v napačen taksi ja, posedeli, ali kaj je že bilo, ne. Isto je bilo smehan, ja. To so vse jemo noter, ne. Oh, ne, pa tak, vidiš, koliko je svet mehan, ne, na Kitajskem, recimo, sem šel en kafič in se rečem, mislim, jaz sem majca Slovenija gor in, mm-hmm. in se tako en zad zadere prav, pa kde si rođače, ja, viš, tako, wow, ne, ja, pet, koliko, 7 milijonsk mest na Nanjing in jaz grem do njih, ne, so bili trije pač iz Bosne in se predstavim in pa reče, ta pa nemoj, da sereš, ne. Ja. In je poznal mojega očeta, sta ga skabžurala, ne, pačka, ja, in mislim, res svet je tako mehan, da ne moraš vred, ne. Mislim, to drugače se tudi spomnil, to si tudi enkrat že govoril, osebe biti stari. Yeah. V bistvu, to, to je cool, ne? Da to, kar se ti v življenju dogaja, dejansko preusmeriš tudi v komedijo. Nekaj. Ja, sam pa moraš mehen prirediti ne, resnico, vse v bistvu sama rdeča nit je resnična, ne? Tako kot recimo ja. Sobe Cimer Rooms. Ne? Ja, ja. Sam predstavljeno v drug čas. Ne? To je to. A ne? Mislim, Sobe Cimer Rooms numeno zato, ker pa če je to... Mreko je en tak trademark moj, ne vem, no, saj, meni se zdi. Ja, ja. No, pa kdaj bi treba material pa tudi stran vrš, ne? Recimo, to sem tebe tudi videl, da si včas zelo dober delo. Če ti kaj ni delal, še dvakrat probil, pa, pa fertik šlo z gremo. Ja, zdaj ne vem, jaz nisem nih takega mnenja, ker vsak material enkrat lahko narediš tako, da je dober, ne? In ga, boh ne daje, da ga stran vržiš. Ne? Stari, enkrat si svetnike delal dvakrat, pa si pa stran vržil. Ja, in škoda, jaz mislim, da bi tist ga lahko naredil boljš, ampak nekako nisem imel motiva več, ker dvakrat ni šlo skozi. Ampak je tam, mogoče bi mogel takrat naleteti na neko publiko, ki bi to drugače sprejela. Ja, ja. Ko pa recimo dost, ko si nastopil že, si kdaj za kakve bolj versko občutljive ljudi, če tako rečemo nastopil, a se kaj cenzuriraš pa domače? Nehal sem se cenzurirati tudi v privatnem življenju. Jaz zdaj dejansko povem direkt. In to mislim, da je prav, ker prva zamera in zdravo. In ker če ti nekaj skozi ulepšavaš zadeve ali kakorkoli, ne vem, meni se zdi, da je boljš, da si direktan, da poveš in da, ali se pa omakneš. Ja, ja. Tako da, tudi če bi koga užalil, mislim, sorry, ampak, a ne, lej, odr je to, jaz lahko povem gor, kar čem. Ja, samo če to doma delaš pri stari bate, pa to tako bude, ne? Hecam se, so že pokojne te stare bave. Črn humor, ne? Tašček se reč ni, tako da... to bo rada slišala. To je ona iz Srbije in to pri ne jest, to je... Odlično, stari, odlično. Kukske črnega humorja na vskus? V bistvu, niti ne toliko, ne. Se ga malo nazaj držiš ti, ja? Ne, enostavno mi ne paše, rad se je nasmejem črnem humorju, ampak mislim, da mi ne bi verjel, če bi jaz govoril črnem humorju. Misliš? Ja, težko verjamem, ne vem. Nisem še probil toliko črnih, kakšen ga že, ampak je redek, ja, ja. Ne. Se ne vem, imam donski tazga, donos bom govoril o reinkarnaciji, mogoče bo klikaj. The best, da. Zanimivo, no. The best. Ne, sem tako dost, mislim, naspomnim se, da bi uporabljal črn humor na odru, ne.
Kuk smo se jih pa prbijali, kdaj ja, smo to... kako pivo preveč spila, tam so bile pa tudi ker ta prave. Ja, to, pa, to sem bil pa že v osnovni šol tak, da sem rad zbadal sošolce, čeprav jaz sem bil najmanjši. Ne? Ja, ja. V bistvu bi oni morali. Mogoče lih zaradi tega, ker bi to moj obrambni mehanizm. Ja, ja. Ne? Tako da razne nadimke sem jim dejal, pa tako risal sem jih. Pa, take. Če še malo zaokrožimo, se pravi pol prej zgovoril, da bi pisal Writer's Room. Ne? Za, ja. Za ko bi pa to bilo namenjeno? Je to za časnik, je to za video, je to za... Kar kol, ne vem. Radijske igre? Ne, prav za določenega komika, recimo to bi meni pasalo. Aha, se pravi, da bi pisal Ghostwriter, da bi bil. Tako, ja. Ja. On bi dal temo, ne vem, najdel bi se 3-4 in bi na to temo predelal. In dejansko, tako kot se pač, ne kot scenarist zdaj, daleč ja, ja. Ampak da dodaš še nekaj. Ne. Ne vem, ko čas gledam kakšno predstavo, pa meni ideja pade. A ne? Ja, zdaj, če ja. Si gledal, seveda si gledal Slovenci po vrhunska stvar. Ne. Ampak tam, veš, sem imel nekih idej še, ja, ja. Ki bi lahko pa palili, ne, če bi me nekdo vprašal. A ne? Ja, ja. Ampak itak, da je že zdaj vrhunsko in da nima klet, ne rabi nič popravljati. Ne. Ja, ja, ja. Bi se pa trije tak pisatelji, ki so da kar, ne, veš to. Da, to je malo drugače. Imamo je že včasih pri kakšnih komikih, ki so vrhunski, pa imajo vrhunsko predstavo, da nekako ne eksplodirajo ven. Recimo Admir Baltič. Ja. Ne, slaba družba, to je vsaj za me vrhunska stvar. Ampak enostavno ni mogel prodati tega izdelka tako, kot bi ga zaslužil ja, s tem to humorjem. Res, ja, to je res. Se pravi, mehen moraš verjetno imeti sreče, ko se enkrat odločil za kariero. A ne, moraš... Predvsem tako, ki sem gledal zanč in tvoj intervju, ko je en komik rekel, da je pametno, da si prijazen z ostalimi komiki, ne, da si dober, ker ja. Te oni povabijo. To ne. Je prav Kuzman rekel. A Kuzman konc, rekel. Ja. Ne, se tvoje intervjuje, jaz pogledam. O, hvala za reklamo. Ja, lej, pejte pogledati, splača se. Ja, sploh tega spevca. Ja, ne, to jaz ne znam. Ampak, okay, lahko rečem, da sem najboljši pevc med temi, ki si jih intervjujil. Ni smešen. Je jeba, če ni smeha od zadnji, ne? Je jeba, stari. Ja, to prijazen, da so obi kubi. Ja, to mislim, pa, da je... Pa nasplošno dober človek. Da si dober človek in pa tako, no, a veš. Ali pa, da ti kaj organiziraš, povabiš in dobiš nazaj kontrauslugo. Zdaj ne vem, kako je z agenti. A ne, pa če poznam težkega, pa ženo od Martina Ipša, a ne, ampak ne vem, kako bi bilo, če bi se odločil, da bi imel agenta. Verjetno bi me prosilo, da malo več pišem. Ja, definitivno. Ne. A ne, in zdaj pa v bistvu sam sebe prosilim, ko se prijavim na nov material in pol sem prisiljen, ne. Ja, ja. In pol mi že kar cajta zmanjkuje, veš. V nedelo v pismo, v sredo imam to, jo, ja. Nimam teme. No, lih pri temah je zanimivo, ne, ker dejansko so že, večino tem so, rekel, ponucane strani komikov, ali tujih. Vse. Skoraj vse, a ne. Ampak vedno se najde še kakšna, ne. Recimo politične teme mene ne zanimajo. Mislim, da še nikoli nisem delal nič iz političnega, razen takrat, ko je Kobal naredil pač, tisto, kar je naredil. Ja. Takrat sem nekega pač, ščitil, a ne, da rečem, ker meni je on vrhunski komik in klej pika konc. In ne vem, iz časov še TV Popra, mi smo ga vsako nedelo gledali v lokalu, ker pač lokal imam tudi. A ne. Ja. Kako temo najdeš? Pade. Tup. Pade tema ali pa ne vem. Ja, bere s cajtnega, kje je? V bistvu bolj spletne strani kot časopis. Ne, zgodi se ali pa mogoče greš kam na pijačo ja. In nekdo prijav nekaj smešnega. In ti v bistvu to, kar je on smešen, narediš v temo. Ja, ja, čeprav tukaj je situacija zelo pomembna. Tudi, seveda, ne? A ne, in zdaj to pa napisati zdaj, da bo to smešen še drugmu, je mečken problem. In včasih ja. Lik s tem jaz, ne, nije smešen, ampak
drug mu ni. Zdaj, ker ni bil pač v tej situaciji, se to čista logika. Ja, sam jo moraš pa urisati, ne? Sad to je bilo tvoja naloga kot komik. To je pa to moj, zdaj, pa rečejo, zdaj, smel pa ful balasta. Tako da je to dvorezen meč. Ja, ja. Pol mora biti punchline tako huda. Mora biti tako hud, ja. Ampak glih ta balast, ne? Če je dosti dober, lahko že noter daš v vod, da ter kakje panče. Ne? Noter moraš ja metati pola, ne? Če hočeš iz tega narediti dobro. Ponovat so to kakšne primerjave. Točno to, ja, točno to. In če najdeš, ne vem, dobro primerjavo, v bistvu vidim tako, da tudi sam kot gledalec, a ne, jaz včas kritiziram koga, ampak kritiziram ne kot komik, ampak kot gledalec. Ja, ja, ja. Če se jaz poistovetim s tem in če temu, kar na odru govori, neko stvar, verjamem, ja. Pol mi je smešen. Če pa nekdo, ki vem, da ni tak, govori o neki temi, ali pa da se mu nekaj zgodilo, ali pa da je, ne vem, da je gej, pa vem, da ni gej. Pač nekaj izmišljenega. Sorry, tudi če je to toliko smešen napisan, ne verjamem ti. In mislim, da ko pa to zato, ki jih poznaš, ali zato, ki je slabo odigrano? Ni slabo odigrano, ampak ne poznaš ga, a ne? In jaz mu zdaj to ne verjamem, a ne? In te se takrat tako nazaj potegnemo, ne? E ne, sam recimo dogaja se glih kontra, ne? Se glih je omenil Vito Rožaj, recimo, je tam v eni, pozabil sem, kaj je bila ta nadaljevanka, igral geja, ne? Yeah. In potem je bil znan kot gej, ne? Čeprav tip je mu familija otroke yeah, yeah. In pač nima tukrat tipu, ne? Če se tako rečemo. Fato Lucijo Čirjovič je kar spremlja. Ne? Ja. V bistvu tvoj lik, če ga dobro odigraš, te pol spremlja cel življenje. Ne? Ja, sam to so pač televizijski liki. A ne? To je res, to je res. Ki so znani. A ne? Zdaj, jaz govorim o teh komikah, ki niso aha. Televizijski ali pa splošni. Ne, sam kaj pa razlika med tem konceptom, se pravi, da ti odigraš en lik toliko verodostojno, da ti publika verjame. Ja, to je pa pač igra, to pa pol ni več stand-up. Ne? Potem, me razumeš? Ja, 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 ja. Si pa označen, prej ali slej, a ne? Tako da, ne vem, vse to ni nič slabega za Lucijo, če ja. Vse vidiš, da se je vrnila s Fato. Tudi pri ventrikulizmu. S tem ventrikulizmom. Ja, sem prav rekel. Ja. In to bo zdaj sam plus za njo. A ne? Končno. Ja. Ker prej je šlo na živce, verjetno. Ja, ja. Mislim, saj, kako ne poznam, je šlo zelo na živce. Ja, ja. Vse so imela en krasen nastop v Škofjelu, tako da. Skupaj. Ma je fajn punca. Zdaj vem, da imaš ti nastop, malo pozno sem začela. Ja. A bi dal ti kak nasvet mladim komikam še v kamero za zaključek? Oh, to je pa težko, ne? Ker ja, čim več pisati, čim več nastopati, prašati, če si smešen, dejansko. Pa biti samokritičen, ne? Vse si lahko samokritičen tudi do drugih, a ne? Tako da, ne vem. Čim več pisati. No. Jaz sem tle, ne mene poslušati, jaz sem tle preveč len. Odlični deset. Najlepša hvala, to super je bilo. Se vidimo na odrih. Itak. Drsi. Čau. Čau.